parkirna politika nasploh. Zdaj, ko smo projekt Push & Pull pregledovali ta razvoj prometne politike in literaturo na tem področju, smo ugotovili, da je v bistvu to precej slabo pokrita in relativno nova tema. Torej, razumevanje, da je lahko upravljanje parkiranje eden najmočnejših delov prometne strategije in njene učinke, se v svetovni literaturi prečuje precej kratek čas in tudi relativno nepopolno. Naša glavna priložnost, se nam pa zdi, pa je, da postane dejansko parkirna politika ena od podstrategij naših celostnih prometnih strategij, da je to en od glavnih korakov, ki bi jih naše občine naredile takoj po sprejetju celostne prometne strategije, da oblikuje svojo prometno politiko bodi si v obliki nekega ločenega dokumenta, bodi si kot nadaljevanje te celostne prometne strategije. Zato bi zdaj na kratko šli skozi te osnovne pojme parkirne politike. Vedno se ukvarjamo pri tej parkirni politiki z dvema osnovnimi vprašanjima, ponudbe parkirnih mest in pa popraševanje po parkirnih mestih. Ključna je ta ponudba, s katero se ukvarjamo pri načrtovanju, torej število, vrsta in lokacija parkirnih mest, parkirni standardi, kot rečeno, bomo jih kasneje šli podrobne v njih, parkirni predpisi, trženje, obveščanje in komuniciranje na to temo. Kar se tiče same ponudbe, ločimo tako imane on pa off street, mi smo jih poimenovali tiste na ulici pa tiste na parkirišču. Glavne so tiste na ulici v veliki večini javna in v bistvu občine upravljajo z njimi, medtem ko parkirišča predvsem v večjih občinah so pa pogosto v zasebni lasti, spet ne toliko v Sloveniji, čeprav recimo v Ljubljani se to vedno bolj pogosto dogaja, predvsem v točkah najvišjega popraševanja, kot je klinični center. Ampak še vedno imamo tudi parkirišča v večini občin javna, ima občina roko nad njimi in potem se na njih odvijajo neki režimi ali pa občina določa neki režimi. Ti režimi so lahko bodi si časovno omejitve, plačljivost parkinga, fokus ali pa dovolilnice za neke določene ciljne skupine, kot so stanovalci in podobno. Pri nas je parkiranje v glavnem domena lokalne politike, razen parkirnih standardov, ki so skozi vsaj za nekatere dejavnosti zaenkrat določene z smernicami na državni ravni. In to se dejansko tudi pri nas dogaja, čeprav je to pregled za celo Evropo. Državni organi lahko oblikujejo smernice, ambicija MOPA je, da se še bolj poglobi, če bi pred kratkim izdala smernice glede parkirnih standardov, ampak to je tema, ki jo treba podrobno razdelati in jo bolj doreči, tako da prihodnje lahko pričakujemo strani prostorskega ministrstva bolj natančna navodila glede te teme. In pa državni organi ponavadi spostavljajo nek pravni okvir, recimo tudi pri nadzoru parkiranja in pri zaračunavanju kazni je osrednja vloga države, da določi, kdo ima pristojnosti na tem področju, kdo lahko izdaja kazni in podobno. Praviloma je parkirna politika del širše prometne politike, čeprav v praksi, jaz si upam trditi, pa ne vem, bi tudi vas vprašal, so to zelo pogosto dve neodvisni politiki. Redko kjer v občini poznam primer, da je parkirna politika premišljena in izhaja iz ciljev pa strategije celotnega upravljanja prometa. Zelo pogosto je parkirna politika zelo omejena na nek ožji problem, reakcije na težave nekje in potem tisti upravljalec, ki s tem upravlja, določa in režim in cene in podobno. Ne zasleduje pa tega, kar bi morala, kot že uvodoma dejano, slediti širšim ciljem upravljanje prometa v neki občini. Nasplošno ima, če se parkirna politika zastavi celovito, ima štiri glavne cilje. Predvsem se ukvarja z boljšo dostopnostjo. Tipičen primer, ne, večini občin imamo težave z dostopnostjo zdravstvenih domov, predvsem zaradi parkirnih težav. Kjerkoli smo delali celostno prometno strategijo, tudi v manjših občinah je bila to ena od srednjih težav, da recimo ne može bolnika pripeljati do, pa tudi Škofja Loka, ne, primer, ki ste tudi izhajali iz tega
mešanja parkirnih mest občine in zdravstvenega doma, da ste začeli to upravljati. Ne. Dostopnost do glavnih dejavnosti šol, zdravstvenih domov in podobnih je ena od ključnih ciljev. In pa uravnotežena mobilnost. In da, kot smo že prej rekli, ta uravnotežena mobilnost je pogosto samo splošen cilj, medtem ko ukrepi ne gredo še v večini naših naselij v smeri, da bi dejansko spremenili bistveno potovalne navade njenih prebivalcev. Kakovost bivanja in kakovost zraka je eno od ciljev, podpora lokalnemu gospodarstvu in pa povečanje prihodkov mesta. Ta slednje je predvsem relevanten za turistične občine, ne, tam je to najbolj pereča zadeva, recimo vse obalne občine imajo veliko težavo v koničnih mesecih, ali pa vsa zimsko sportno središče, recimo, da imamo tule predstavnika Zrečne, Štefan, ja. Ravno razmišljate, kaj narediti z Roglo, ki je zdaj dobila še dodaten pospešek z poletnim turizmom, z novo atrakcijo in se sooča in po zimi in po leti z velikim presežkom popraševanja nad ponudbo parkiranja. Ne. To so tipični primeri, ko že zdaj kličejo, da se to reši. Zdaj, ti prihodki mesta so pri tem argumentu mišljeni tudi skozi to, da se skozi parkiranje, to, kar sem prej omenil, po principu push and pull, da se skozi parkirnine dobi sredstva za izvajanje celostne prometne strategije, za ukrepe alternativ. In zato ta cilj pogosto ni izrecno izpostavljen, ne, saj nočejo z računalnim parkiranjem dati ta imidž, da v bistvu mesto služi ali pa želi če več prihodkov s tem namenom za povečanje budžeta. Ne. Ampak sigurno je pa to eden od motivov parkirne politike. Zdaj, razvoj parkirne politike ima zelo značilne faze, ne glede na to, katero kulturno okolje gremo. V bistvu prvo stanje je odsotno vsakršne parkirne politike, vsakršnih parkirnih ukrepov. Jaz upam trdi, da ni občine v dvorani danes, ki nima nobenega načina upravljanja parkiranja, nobene modre cone, kratkotrajnega parkiranja in podobno. A je kakva občina, ki nima prav ničesar na tem področju še. Vsi ste že v bistvu vsaj v tej prvi fazi. Ta prva faza je, da ko se začne ta pritisk povečevati, ko se zgošča promet ob nekaterih dejavnostih, je odziv ta, da se naredi prvi korak in to je vedno časovno omejitev. Ne. Nek nadzor, označevanje in postavitev režima na njega. Ampak tu še ni te tretje faze, to je uvedba plačljivega parkiranja. Zdaj me zanima, kje so občine, ki nimajo še plačljivega parkiranja. Katera občina ste? Cerknica je ena, vse vas je kar velik. Radolca, vse lahko malo više roke, prosim. Ja, to je že kar veliko število primerov. Torej, občine, ki so v prvi fazi, ampak še nimajo plačljivega. Čutite v katerih delih občine potrebo, da bi prišli že v naslednjo fazo? Cerknica odkimuje. Ste kje na meji, da že razmišljate o plačljivem parkiranju? Katera občina ste bi? Trebne. Da je to je debata, da bi prišli v naslednjo fazo. Pardon. In potem od te plačljivega parkiranja imamo pa tretjo fazo, ki ko pa postane ukvarjanje s parkiranjem del celovitega, bodi si parkirne politike kot del CPS ali samostojne parkirne politike. In tu se potem ta nabor ukrepov razprši od park and ride-ov. Tudi park and ride so recimo tema, za katere slišimo v zelo majhnih občinah v Sloveniji. Ne. Za katere ne bi pričakoval, ali pa park and walk, nekateri imamo, ampak park and ride, prav iskanje nekega prevoza od parkirišča v centru mesta, slišimo v občinah, kjer tega ne bi pričakovali. Do diferenciranih parkirnin, večnamenskega uporaba, skozi te bom šel kasneje. Skratka, vidimo te faze in v bistvu lahko vidimo, kako se bo mogoče parkirna politika v vaših občinah razvijala skozi čas. Če ste zdaj nekje v prvi fazi, boste mogoče čez nekaj let prišli do plačljivega parkiranja na točkah, kjer tega ne morete rešiti in potem, če boste se tega lotili še bolj ambiciozno, če boste želeli še večji vpliv prometne strategije na potovalne navade vaših prebivalcev, boste šli v to celovito parkirno politiko. Primeri, sicer primeri so iz Evrope, ampak lahko jih v dvorani identificiramo, ta prvi korak smo že, ne, torej nulto fazo, kjer ni nobenega ukrepa,
tega smo ugotovili, da trenutno nimamo v sali. Potem imamo časovne omejitve v majhnem mestu v Belgiji, smo slišali, jih imamo vsaj enih 6-7 danes v občini. Tule so že šli na 3 stopne različnih območij, modra cona je do 2 uri parkiranja, oranžna največ 1 uro in zelena neomejeno parkiranja. Potem imamo pa naslednjo, tretjo fazo, plačljivo parkiranje, ki kljub temu, kar sem prej omenil, da je parkiranje relativno dojemano kot nov celovit ukrep, pa imamo posamezne elemente že zelo dolgo v praksi v svetu, plačljivo parkiranje je staro že zdaj skoraj 100 let. Ampak kar je bolj pomembno, da potem mesta, ko grejo celovito, to začnejo razmišljati o diferenciranih parkirnih območjih, kar bi lahko dali tudi sliko, recimo Maribora gor ali pa Celje že imajo različne tarifne skupine, ki imate različno tarifo. Tako, ne. Torej vsa večja mesta pri nas so že na tej stopni. Organizacija Park and Ride, tudi to je zelo aktualna tema, gradi se v Celju. Ne. Maribor že ima Park and Ride, razmišljate o njem. Ja. Ljubljana ima zdaj par učinkovitih, pa par neučinkovitih Park and Ride, recimo Stožice so primer, kako ne funkcionira Park and Ride, recimo Dolgi most pa Barje, sta pa dva primera, kako dobro funkcionira Park and Ride. Te detajle, razen če se bo na koncu v zadnjem interaktivnem delu pokazalo, lahko gremo globje v te razloge, zakaj je Park and Ride bo ali pa ne bo funkcioniral. To je eno teh skupin ukrepov v celoviti parkirni politiki, diferencirane parkirnine, od časovno do prostorsko diferencirane, spet odvisno, kak tip dostopnosti želimo v katerem delu mesta. Kje želimo bolj omejevati, kje želimo privabiti pa omogočati parkiranje, od tega diferenciramo. Drug tip je recimo v Madridu, ima bolj ekološko noto, kjer glede na tip motorja diferencirajo parkiranje, električno, brezplačno, hibrid 20%, najbolj onesnažujoča vozila pa plačuje 20% več za parkiranje, ali pa primer, tale pod Lego zgleda, pa primer kombinacije ukrepov parkiranja, ne, ko se protihrupna ograja na Nizozemskem uporablja kot parkirišče za kinematograf, ali pa večnamensko uporabo parkirišč, primer Kopenhagnu, kjer v času delovanja šole je neko parkirišče namenjeno kolesom, izven tega je to parkirišče za avtomobile. Zelo zanimiv primer, mogoče ne toliko relevanten za večino občin v sali, ampak vseeno recimo Ljubljana je naredila velik na področju upravljanja parkiranja, velik del območja znotraj obvoznice je že pod nekim režimom parkiranja, ampak ima pa veliko težavo s tem, da ima ogromno parkirišč v privatni lasti podjetij, javnih ustanov, ministrstev, ki so velik generator prometa in ki se še krepijo. Vsaka novogradnja privablja nov obseg prometa in parkiranja. In zanimiv je ta ukrep, ki precej odmeva po svetu, Nottingham je uvedel v bistvu takso ali pa davek ali pa karkoli plačljivost vseh zasebnih parkirišč podjetij na 10 zaposlenih. Dali so ceno 350 evrov približno letno na vsako parkirišče, ki ga ima podjetje v lasti in mnoga parkirišča so ta strošek prevalila na zaposlenega. In to je bistveno spremenilo sliko. Predstavljate si, delate v javni ustanovi, naenkrat morate letno plačevati 350 evrov. In ta škofjeloški primer 100 evrov se mi niti ne zdi toliko simboličen, ne. Ko te udari letno 100 evrov, začneš razmišljati, če živiš 500 metrov stran, a boš to plačal ali ne. Dokaj imaš to brezplačno, v tem sploh ni dileme, a si boš rezerviral parking, ne. 350 ni toliko bistveno višja, je imelo pa velik uspeh in pomemben pliv na spremembo potovalnih navad tokov v mesto. Ne. In to je eden od teh ukrepov v tem paketu celovite parkirne politike. Da imamo nekaj mitov pri razumevanju prometne politike, dejansko brezplačno parkiranje ne obstaja. V bistvu vsako parkiranje ima nek strošek vključen v sebi. Bori si je to vzdrževanje, po gradnji seveda, bori si je to zasedanje zemljišča in tako imenovan oportunitetni strošek, ki ga ekonomisti znajo vrednoti.
na mestu vsakega parkirnega mesta bi lahko bila neka druga dejavnost, bodi si javni prostor, bodi si neka pridobitna dejavnost. V bistvu pojem brezplačnega parkiranja dejansko ne obstaja. Tega se moramo zavedati kot izhodišče naše parkirne politike. Parkiranje je lokacijske dejavnice za podjetje. Tu smo številne argumente prej slišali, da to ni osnovno izhodišče, čeprav boste našli primere, da so selili proizvodnjo za to, da so lahko zagotovili parkiranje pri nas. Deloma imamo specifično situacijo pri nas zaradi tega precejšnjega zatona javnega potniškega prometa in pomankanja alternativ in dejansko deloma ta argument za naš prostor ne velja. Deloma pa sigurno velja. Ni parkirnih mest, ni pošla, tule ne bi dodajal veliko temu, kar smo že imeli v prejšnji debati s Tomom. Dejansko se da argumentirati, da parkirna politika lahko dejavnosti pripelje več posla, več obiskovalcev, več mimoidočih in podobno. Zdaj, parkirišče povečuje dostopnost mesta in zmanjšuje zastoje v mestnem središču. Pogosto temu ni tako, park and ride niso čudežna rešitev, sploh ne v mestih z slabo ponudbo javnega potniškega prometa in slabo parkirno politiko v mestnem središču. Tam so skoraj zagotovo pripravljeni na neuspeh. In pa parkiranje v stanovanjskih območjih je težava samo v mestnem središču. Tu mislim, da vsa večja mesta z naselji visokih gostot veste, da temu ni tako, da so naša naselja iz 70-ih, 80-ih let bila grejena po parkirnih standardih manj kot eno parkirišče na stanovanje in ta danes se soočajo z velikimi težavami na tem področju. Kar se pa tiče samega osrednjega ukrepa za računavanje parkirnine, imamo te glavne dileme, ko se določa režim in cena, a spodbujamo kratkoročno ali dolgotrajno parkiranje in tu skoraj ni druge rešitve, kot če parkirno politiko povežemo z cilji prostorskega in prometnega plana oziroma strategije. Imamo potem pogosto to dilemo, da imamo pritisk izvajalca prometne politike k čim večjemu prihodku, na drugi strani pa vprašanje prometnih zastojev zaradi iskanja parkirišč. Tu je ta balans potreben. Zelo pogosto vprašanje, ki ga tudi v manjših občinah penaže zasledujemo, ali naj bo parkiranje za stanovalce plačljivo. Luka, imaš ti danes primer Ljutomera? Imamo tudi recimo Ljutomer, 3500 prebivalcev je začel zaračunavati parkiranje stanovalcem na javnih površinah v delu, kjer imajo največ težav. In v večjih mestih je to zelo pogost predmet razprave. In pa kako je s strankami, obiskovalci neke dejavnosti, ali jim zaračunavati, ali jih samo omejevati v smislu, da dejansko parkirajo tam samo takrat, ko so uporabniki naše storitve. To je eno od dilem zaračunavanja parkiranja. Zdaj, tole ne bom vsekakor šel skozi. Če si želite poglabljati v mednarodno literaturo na tem področju, boste dobili v tej prezentaciji spisek tele